Profesor Zupan bo od zdaj naprej vaš novi razrednik in profesor nemščine. Kako se vam zdi v primerjavi s prejšnjo šolo? Drugače. Od danes naprej bomo delali malo drugače. Mozart hat schon mit 5 Jahren gewusst, was er will. Robert je prestrog z njimi, Zdenka. Res se ne zna obnašati. A res. Bit dijak. To ni pravica, to je dolžnost. Dobrodošel v 21. stoletju. Prej so se oni nas bali, zdaj se pa mi njih, tako je to. A v Deutschu bitte? Do konca furate to nemščino in pridige in ste pametni do konca. Pa kaj je to za vas, fuzbal tekma ali kaj? Mogoče pa pedofili. Kaj pa veš, kaj je delo tam v oprzu? Treba bo nujno nekaj spremeti, to čim prej. Vaše sošolke Sabine ni več. Naredila je samomor. A bomo res imeli uro ali kaj? Es gibt eine Zeit zu trauern und eine Zeit zu leben. Kaj? A kada da se nič ni zgodil? Ti si bila, ko se je Sabina fentala. O bohu, nisi Sabine dokler ni umrla. In jim povrh vsega rečeš še leben geht weiter. Das leben geht weiter. Kakorkoli. Pa kaj, če se je Sabina ubila, se moramo zdaj vsi s tem ukvarjati, ali kaj? Kaj? Vi Slovenci. Če se ne povijete sami, se pa med sabo. Auf Wiedersehen. Nehi, da! Zdaj, polim! Hallo!